Temu golfu tukaj pa meče ven varovalko za gretje zadnje šipe. Kot ste prej videli, je skoraj vsak od njih malo luščen, pa ali pa, ko se to halbo odpira, zapira se pa med sabo malo dotaknejo, pa naredi stik, pa varovalko ven vrže. Treba jih bo malo izolirati, pa ali pa bo. Tole ni pa nič dobrega. Še ena avto, ko ga je alternator izdal. Lej to, kup to kaplano. Drugač pa tele alternatorje od Puntota zelo radi počijo. Takole tlele čez ohišje. Ampak tale za čuda ni počil. Še vse en je pa za nič. Kolik ma hud števc tale Chevrolet. Tak, vesoljski. Hud. To pa je bilo glasno zdale. Lučka je ugasena, to je že dober znak. To je pa tudi v redu. Temule avtu pa ne piha v kabini. Ventilator, ampak tole ni vzrok, zaradi česa ne piha. Tole je. Čist so skurjeni kabli na uporu od ventilatorja. Ma dej lučno, ne mi tega dirati zdale. Kaj pa če bi se šel je zdale Subarujko malo zapelat? Res bi šel lahko en krok, ja. Tale je pa kar nasrkala danes. Šel sem en manjši krok, malo pogledaj, če je še kaj snega. Ampak je dele itak dež padal, tako da ga je vse pobral. Škoda. No, se bo kmal še kakšen spet zapadl.